Lep pozdrav vsem ljubiteljem borilnih veščin na kanalu FighterC. Danes mi je v veliko veselje, da lahko ob sebi pozdravim še enega velikega mojstra karateja. Tokrat mojstra Kyokushin karateja, v meni pa je Šihan, ja. Juri Orač. Juri, zdravo. Ja. Lep pozdrav. Zdravo, zdravo. Jaz te bom vprašal, tako kot vse, kje si se seznanil z borilnimi veščinami? Kje, a je bil prvo karate, a je bil mogoče judo ali je bilo kaj drugega? Moji, bom rekel, zametki sežejo v leto 72. Star 12 let sem se prvič srečal z boksom. V mojem rodnem Hrastniku je obstajal, še obstaja, TVD Partizan Hrastnik. In tam sem začel s prvimi koraki boksa. Tam sem se naučil gibanja, delo z vrvico, se pravi s kolebnico. In to me je kar dosti fasciniralo in priteglo, ker je bilo dosti aktivnosti. Precej aktivna je bila vadba. Bila je tudi kar dosti naporna kasneje. Seveda pa po dveh letih srečevanja z boksom, dvakrat tedensko, sem leta 1974 učel v srednjo kadetsko šolo v Tacnu. Tam sem pa prvič se srečal z judom, džudžicem in karatejem. Tako da smo imeli vse tri borilne veščine na, bom rekel, na doseg rok. In potem smo vsako leto, v štirih letih smo se pač učili. Seveda mi je pa najbolj priteglo karateje. Zdaj, rekel si, srednja policijska šola je bila to takrat v Tacnu. Kakšno zvrst karateja so takrat gojili tam? Tam bi težko rekel, ker kot tam 14-letnik, ko sem se srečal s karatejem, ko sprašuješ, kaj treniraš, karate, jugokaj. Jugokaj je bil takrat prevladujoč, čeprav ta jugokaj, ne vem, iz kje bi izstajal, verjetno iz imena Jugoslavija, jugokaj, ampak drugače je šlo predvsem bolj za neko mešanico teh, bom rekel, borilnih veščin karateja, ki ima več stilov šol. Ne? Šorinju, budokaj, šitorju, šorinju, večerju, na drugi strani so bili pa šotokan karateisti. In bom rekel, da v šoli smo trenirali nekaj časa, eno leto, pa pol do dve, smo trenirali jugokaj, do čim me potem pritegnila pa vadba v Ljubljano. In s tem sem jaz potem v Ljubljano hodil na treninge k mojstru Francu Kotarju in tam sem spoznal šorinju. In to je bilo za mene nekaj, bom rekel, nekaj novega, lepega, dobrega in sem se tudi ogromno naučil. Da mogoče zaravno, ko si omenil šorinju, to je okinavski stil. Ja. Kaka je razlika med temi okinavskimi in potem, bom rekel, temi japonskimi, če lahko se temu tako izrazim, ja, stili? Kot sem jaz opazil pri vadbi, smo imeli predvsem bolj poudarka na različnih blokadah. Več blokad, več odprte roke, ne bilo samo za pest, ampak to so bili v bistvu praktično vsi deli telesa. Razne kombinacije smo delali in tudi s palcem, ko budo. To je bilo vse implementirano, tudi saj noži, z nunčaki smo delali, tako da res pestra vadba je bila, pestra. Se pravi, tam si potem nadaljeval svojo vadbo karateja. Si dosegel tudi mojstrsko stopnjo tam ali si šel vmes kam drugam? To je bilo, 4 leta je bilo šolanja, v 4 letih sem zaključil tam tisto vadbo z judom, pač reden program, samoobramba se je rekla, ne? To je bil program samoobrambe. Imeli smo tudi še džudžico, tisti 4 leta, dočim, kar se tiče pa karateja, je pa uplahno tam v 3. letniku, 4. ga ni bilo, tako da smo morali mi samostojno se angažirati tudi glede prevoza in to, da smo se iz Tacna v Ljubljano pelali na treninge. Eni so hodili v Emono, k Takašiju, drugi smo pa različno, se pravim, na različnih lokacijah, kar je pač komu ki ustrezalo. Rekel si, vmes sem nekje zasledil tudi budokaj. Ja. Tudi si treniral budokaj. Tako je, ja, budokaj, ta Shorinju je bil tudi poudarek na budokaju, na bolj kontaktnem karateju in to je Franci Kotar dosti dobro prakticiral. Je bilo pa potem presenečenje po dolgih letih, leta 1986, ko sem prišel v Sevnico,
sem iskal klub, ki bi lahko treniral. In potem opazim Franca Kotre v Sevnici. In smo tako navezali stik in sem potem začel vadbo še v Sevnici, kjer sem tudi začel delati, službovati. In potem, se pravi, in s časom me je predlagal potem za sekretarja sekcije, kot ni bilo kluba še, ne. No, leta 95 smo pa ustanovili prvi karate klub Sevnica v Sevnici. Znači, moram pa reči, da sevniški karate ima dolgo tradicijo, pač od leta 76 že. Tam so začeli pač že tudi z Budokajom. Mislim, da je bil Janez Krivec, še prej je bil Tomaš Jelenc, potem prevzel vadbo pod okriljem Sankukaj zveze Vlado Paradižnik, za Vladom Paradižnikom pa potem Sečin Jože in tako dalje. Na koncu prišlo do mene. Zdaj, ko minješ ta Budokaj, to je bila navezava na Topiča, dr. Ja. Emina Topiča. Ja, ja, direktno to ta Topiča. Budokaj. Ja. Zato, ker marsikje se zasledi, to bomo navezala malo kasneje, Budokaj Kyokushin. Ne, se pravi, tudi ta je, tudi vidim, da svetovna federacija Kyokushin tudi uporablja izraz Budokaj, se pravi Bu kot borilna veščina, Do kot pot, kaj pa kot neka šola. Ja, seveda. Ta Budokaj je bil vezan direkt na gospoda dr. Topiča, žal pokojnega že. Tako da Zagreb je 75 km od Sevnice, to ni bilo nobenega problema. Boljša povezava, kot pa z Ljubljano, ker takrat če ni bilo avtocest, ne, nič. In pač tudi dobovski fantje, pa iz Brežic in iz Krškega smo, in Sevnice smo hodili v Zagreb. Kdaj pa se je zgodil ta prestop v Kyokushin? Kyokushin vemo, da je za mogoče naše gledalce, ki ga ne poznajo, gre za en zelo trdi stil, full kontaktni stil karatea, ki ga je razvil ta Oyama. Pa bi mogoče malo povedal na splošno razlike med tem nekim športnim karateom in Kyokushin karateom, kakšna so pravila v samih borbah. Kdaj te je pritegnilo, da greš v Kyokushin? Ne, na zadnje si mojster ravno sedmi dan. Za tiste, ki gledalci, ki ne vejo, Shihan, sedmi dan. V Kyokushin karateo. V Kyokushinu smo pričeli izredno uradno registracijo, tudi da smo se urisali, bom rekel, na evropski zemljevid. Smo uradno registrirali Kyokushin Kai Karate Zvezo Slovenije leta 2015. Prej nismo imeli neke težnje, trenirali smo borbe, smo vedno imeli poudarek na kontakt. Ni bilo nekega neposrednega vodja, ko sem se pozanimal malo naokrog, s kom bi lahko šli skupaj, ker nas je bilo zelo malo. Ne? In potem smo prišli na idejo, da ustanovimo zvezo in s tem začnemo širiti ta Kyokushin Budokaj po celi Sloveniji. Neki Budokaj klubov, karate klubov je še po Sloveniji. Moram pa reči, da se malo se angažirajo okoli tega, da bi pristopil zopet nazaj k svojim koreninam. Vsi bolj, ko ne forsirajo ta športni karate, moramo vedeti, da ta športni karate traja zelo kratko obdobje. Tiste športne tekmovanja se malo zaključijo, tekmovalci se nasičijo že pri 14 letih in grejo. Mi pa tukaj imamo bolj poudarek na borilni veščini, seveda pa tudi tekmovalce pripravljamo za tekme, da ne bo nejasnosti. Ne? In mi smo zelo prilagodljivi, glede na to, da smo mi potem preimenovali tudi naš klub, iz karate kluba v klub borilnih veščin Sevnica, pomeni, da smo odprti za različne športne discipline, borilne seveda, in da ni to samo karate klub, ampak da tudi imamo boks in kickboks. In skozi to tudi imamo kar eno lepo več skupin, no? Več skupin v kickboksu. V karateju pa moram reči, da poučujemo Kyokushin kate, zdaj prej smo druge kate učili. Ne? Imamo še tri trenerje, ko sam šel tako trenerje pri nas, pa nas vsi dobrodošli, tako da ne vidim nobenega, bom rekel, nobene, tako bom, kako se je izrazil, ne vidim nobenih zadržkov. Nimaš, da bi kdorkoli prišel z katerega drugega stila. Tako, imamo tudi gimnastičarja, učitelja gimnastike, tako da imamo profesora športne vzgoje, tako da smo res zaseljeni. Ne pa da se vrnemo na tisto razlika med
kljub višinom in temne. Karate včasih je bil, ko sem se še jaz boril, še v Tacnu, prva borba, ki je bila 15-letnika proti 21 let starem tekmovalcu, ki je bil 1,90 m, mojih skromnih, 165 m. Prva borba, brez vse upreme, na polno. Mislim, danes, ko gledajo starši to, vsi otroci, čalade, ščitnike za zobe, ščitnike za noge, oklepe, rukavice gor, pa jih še ne dobiš na trening, da bi vadil. Pa so dosti zaščiten, dosti varovan, ker mi res gremo postopoma s to vadbo, da jih počas pripravimo. Je pa ena razlika. Mi treniramo sebe, ne druge. Zato ima ta Kyokushin Budo, kaj ta sistem, da sebe jačaš, ti skozi trening, da se ojačaš, da delaš res za sebe, tako kot bi rekel, tam je v fitnessu gara, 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 mi še, tudi garamo še bolj, ker imamo bolj eksplozivne udarce in delamo na sebi, ne na nasprotniku. Potem, ko pa dosežejo nek nivo, pa poskušamo potem te tekmovalce implementirati v borbe, skozi igro, skozi gibanjem, da lahko nasprotnika premagamo na športni način, na fair način po dovoljenih pravilih. In razlika dejansko je ogromna. Ne? Športni karate nam enostavno žal prejšnja leta, ko smo bili še nekaj desetletij nazaj, so se udarci še izvajali naprej, danes težko ugotoviš tudi s kamero hitro. Ta zamah je koncentriran pri mlajših, nepoučenih tekmovalcih nazaj, ne namesto naprej. To, ne vem, kako to gledajo drugi, ampak žal je taka krivica se dogaja, ker samo ena stran obladuje vse, drugi pa kot da jih nas ni. In nas je več, kot tistih, bom rekel, na športnem karateju. Tako da, kar se tega tiče... Se pravi, zdaj, če naredimo en taki povzetek, ja? Pogrešaš, da bi bil full kontaktni karate, ker tudi vem, da si razvil ta karate full karate combat, ne, tudi način borbe, da bi bil vključen full kontaktni karate tudi v recimo karate Zvezo Slovenije kot ena panoga. Vemo recimo, da kickboks ima različnih tako načinov borb, disciplin tako, ja. Pogrešaš, da bi tudi se to zgodilo. Vsekakor. Mi smo odprti, tako kot je Karate Zveza odprta, moram reči, da sem tudi član Karate Zveze Slovenije, ker naš klub je član Karate Zveze Slovenije, potem pa še član Kyokushin Kai Karate Zveze Slovenije, ki je članica Zveze karate organizacije, ki je na nasprotnem bregu, ker govorimo tam kao klasični karate. In v tistem klasičnem karateju mi vidimo širino karateja, takšnega kot je bil nekoč, kot generalni, tradicionalni in kontaktni karate, ne kot športni, športnega že imajo na tej strani. In to prinesti, to je pa, bom rekel, znanstvena fantastika. Poskušamo že 20 let na tem področju, žal smo neuspešni, ko pride do nekega preboja, ugotovimo, da z našimi, bom rekel, rezultati tekmovalce ne bo nič. Ker bi morali delati po pravilih VKF, ja ne, mi imamo svoje pravila in bi mogli ta pravilo upoštevati. Na Hrvaškem je to malo drugače urejeno. Je celo od Milana Garašića, Kyokushin Karate Zveza Hrvaške, je članica Hrvatskog karate saveza in oni imajo oddjel kontaktnog karatea, se imenuje. Ne? To bi lahko prnesto tudi naredili. In bi imeli tekmovanja pod okriljem Karate Zveze Slovenije, sodnike, seveda naše, ne njihove, oni ne znajo soditi naših tekmov, kot mi ne njihovih, to je treba priznati. In mora njihov sodnik soditi na naših tekmah, če ne pozna materije. Zdaj pa, da mogoče gledalcem tudi povema, kakva je razlika med recimo tekmami pri vas ali pa tekmami recimo nekega športnega karateja, glede na to, da govorimo tukaj zdaj o kontaktnem, ja. Se pravi full karate combat. Ja. Zdaj bom jaz na kratko pojasnil gledalcem, da bojo čisto sliko dobili. In sicer pri kontaktnem karateju, enostavno, udarec, ki ga zadaneš, močnejši ko je, točko dobiš. To so tekmovalna pravila. Govorimo o tekmovalnih pravilih. Pri športnem karateju, če ga udariš, dobiš kazen. Več ne rabim razlagati. Pri nas je dovoljeno udarci z nogam po nogah, z nogam v telo, ne v hrbet, tam je prepovedano, pa z nogam v glavo. Iz strani, ne direkt. Potem so pa dovoljene, z rokami je dovoljena po vsem delom telesa in brez glave.
Pri športnem karateju ne bom se spuščal v njihova pravila, vseh poznam, ampak da ne bom zdaj kot predstavnik kontaktnega karateja govoril o športnem karateju, v glavnem vsak udarec se kaznuje. Dobro, v telo imajo uporabljajo talovnike, pri nas je vse brez talovnikov, razen mlajše kategorije imajo talovnike pa čelade, pa ene tanjše rokavice, drugače pa, če ni udarca. Juri, oprosti, samo da te za sekundo ostavim. Če sem te dobro razumel, se pravi, z roko je udarec dovoljen izključno v telo? Ali v glavo tudi? Ne. V glavo ni dovoljen. Se pravi, čisto zelo podobno po pravilih Kyokushina. To je Kyokushin tradicionalni kumite. Aha. To je tradicionalni kumite knockout na izpadanje. Okay. In mlajše kategorije so malo zaščitene, od 14 let naprej je brez opreme. Tudi ščitni za zobe so priporočljivi, niso obvezni. Doči mi imamo pa svojo disciplino, ki smo je tudi 2015 zastavili, se pa imenuje Full Contact Combat, imamo pa rokavice, čelade z vizirjem, mlajše kategorije, starejše kategorije, od mladincev naprej članov, pa imajo čelade odprte, pa rokavice imajo 10 OZ, pa ščitnike za noge. Tukaj se pa borba ne prekinja in je dovoljena tudi na tleh. Rušenje do 5 sekund na tleh. Tako da, tukaj pa so udarci z roko v glavo. Vse. To je pa vse posod. In čiščenje in z nogam, krožno, skoki, to bi tehnike ni da ni, samo komovci ne. Se pravi, to je zelo atraktivna tehnika, tako je praktično, če bi povzeli recimo tehnike nekega kickboksa, light varianta, s tem, da tukaj še možnost prijemati, metati tako, na tla. V kickboksu ni dovoljeno prijemati pa na tleh delati. Moram reči, da kjer se spomne leta 1975 Dominika Valere, Benija Vrkideza in Bill Wallace in teh ostalih mojstrov karateja, ki so iz tega klasičnega karateja, tradicionalnega, brez rokavic, presedlali v ring, pač v ring in se je tam začela neka zgodba o full contact karateju. In ta full contact karate je ena disciplina, ki jo ima kickboks, ki ga ne bi smela imenovati full contact. Pač imajo noter, kjer so je registrirali in zdaj to uporabljajo. To je ena edina disciplina, ki jo ima kickboks od šestih disciplin. Začim pa full contact karate pa že od leta 75, ko so prvič na tatami, v bistvu na ring stopili ti veliki mojstri, ki sem jih naštel prej. Koliko pa je dejansko klubov v Sloveniji, ki se ukvarja z tem tradicionalnim pristopom oziroma z tem karate kombatom oziroma full contact karateom? Ja, zelo malo. Zelo malo. Vsi gledajo iz po strani, ker v zadnji imajo krovno zvezo, karate zvezo, ki je nacionalna panožna zveza, ima ves primat in vsa pooblastila strani olimpijskega komiteja, dočim nas na drugi strani gledajo, pač po strani nas gleda, nas pač ne obravnavajo tako, kot je potrebno. Gre za dobesedno diskriminacijo športa in športnikov, ker se naši otroci, pa naši starejši dijaki in mladinci enostavno ne morejo prislužiti, da bi imeli nek status športnika, pa tudi, če gre za izpraševanje v šoli, niso v enakem položaju, kot so iz športnega karateja. Če pa pogledamo tekvando, tekvando ima ITF, VTF, imajo prepovedano Severnokorejsko zvezo, ITF dela, VTF tudi, lepo združeni v eno na olimpijskem komiteju. To bi lahko tudi pri nas naredili, ampak enostavno, verjetno ni ljudi, ki bi bili pripravljeni res skleniti nek kompromis. Gre pa samo za kaj? Da dodamo praktično tri ali pa štiri discipline, in sicer na štirih tatamih ali pa dvakrat pa na dva gor, enostavno sodnike tiste, ko je potrebno, ker enostavno morate vedeti, imamo GKA, imamo SKIF, to se pravi Japan Karate Association Zveza Slovenije, ki jih je 16 klubov, SKIF, več kot 10 Shotokan karate klubov, potem tradicionalni zvez, čuda. In te karateisti imajo borbe kumite ipon. In to je ena naših glavnih pomembnih kihon, oziroma ne kihon, pardon, kumite ipon. To pomeni ne eno točko, to, ko smo mi včasih trenirali, smo bili še tam 14-15 let stari, in to je tradicionalno edino pravilno. Potem je pa še malo klasične variante, one generalne, imamo nihon do 12, pa v 13 let naprej sambon, to je pa ona kasnejša vuko varianta. VKF je pa šel za sebe, ima zdaj, ne vem koliko točki, že zdaj možno, tu vsako leto spreminjajo pravila, ne vem komu. In
Se pravi, ipon, njihov sambo na enem borišču in komitek nokaut na tretjem. Tri discipline, mi smo zadovoljni. Ste pa in pokrijemo ogromno, 85 klubov, ki jih ni v zvezi. Ste pa drugače, vi od teh 85 klubov med sabo tekmujete, med sabo sodelujete, se pravi, v, po nekih svojih pravilih, takih, ko so bila nekoč. Ne, ravno letos. Letos je namen, da pokrenemo zadevo na novo. Jaz sem zdaj tam postal v Zvezi karate organizacije Slovenije podpredsednik te zveze in sem dobil nalogo, da začnemo to združevati in naredimo neko skupno platformo, kjer bomo mi sodelovali skupaj, se pravi, tradicionalni karate, kontaktni pa generalni. Se pravi, da bomo mi vsi skupaj, ki nismo člani v VKF-u, se pravi v Karate Zvezi Slovenije, razen naš klub, tisti nema veze, mi tekmujemo tam samo katak pri tem mlajših in tukaj bi mi dejansko lahko dosegli preboj. Za olimpijskim komitejem se treba dogovoriti, da mora Karate Zveza nas prevzeti not, dodamo tri discipline in to je to. Ne da pa narediš, hočeš narediti tekmo, potem ti pa iz Karate Zveze nastavno poudarijo, da moraš imeti njihove kategorije. Njihove, ne vem zakaj glih njihove. Po VKF-u, ko nima kontest, da bi se priznale zadeve, ampak pa nas se ne priznaje, če se ti ne registriraš. Če nimaš ti registriranega tekmovca, nič ne šteje. Ti lahko narediš tekmo tam. Tako. Zdaj smo pa, bom rekel, vsi, tako smo not natrosani, bom rekel, iz različnih in vsak na svojem področju dela tekme. In se združuje s svojimi mednarodnimi organizacijami. To deluje. Ne deluje pa na našem, na nacionalnem nivoju, pa ne deluje skupaj. Tam smo vsak za sebe in VKF, pa jaz verjam, da VKF ne želi, da imamo mi še kakšne dodatne karate, bom rekel, discipline. Posledica verjetno tega je, da tekmujete tudi v kickboksu. Ne? Ja, tam ste se najdli, ne zato, ker znotraj karate organizacije, tako. Se pravi Zveze Slovenske, ni možnosti tekmovati v tem karateju, ste šli v kickboks, ki je nekako najbližje temu, kar bi si vi želeli delati in tekmovati. Tako je, ja. Kickboks je precej podoben kontaktnemu karateju, tudi udarci štejejo, ne da udarc kaznuješ. Tako da v kickboksu smo domači. Tukaj smo v klubih, mislim, da je zdaj že 42 kickboks klubov, raste vsako leto več, ogromni uspehi so tekmovalcev na evropskih svetovnih prvenstvih in to nas je privabilo, ker enostavno to je odprta družina, dejansko odprta družina, kjer lahko počneš, kar češ. Tehnika, nožna, ročna je dovoljena, direkti, krošeji, aperkati, po domače age dzuki, mavaši dzuki, ne mavaši geri, ne, če govorimo o ročni tehniki, to so vse podobne stvari, ki se dogaja, seveda so vse zaščitene z rokavicom, ščitni za noge, da ne pride do nekih hujših poškodb tekmovalcev. In tukaj se najdemo. In tukaj se najdemo, v našem klubu imamo 77 registriranih športnikov. V kickbox zvezi. V karate zvezi še 20, ne. Prvič se vprašamo, zakaj. Prvič finančno, drugič pa neugodne razmere. Ne. Prideš na tekmo, kje bo moj tekmovalc v borbah, tamle gledal, pa bo z enim delu športni karate. Ko ga bo udaril, ga bo polomil in bo bil diskvalificiran prvo krok. Ja. In ne moramo tukaj zdaj govoriti o neki sinergiji, če je ni, če so popolnoma nasprotni interesi. Tako da pravila pa sploh omejuje to. Ne? Lahko pa ti dodaš pravila, sej na nacionalni ravni, če ne že na mednarodne. Ne? Zato pa imamo v svetu tukaj, kar se tiče karateja, to je tek zvez. Imamo VKF, ki je, bom rekel, neka nasprotnica ali pa malo hoče sodelovati z VKF-om, skoraj ne verjamem, in VKF ima generalni karate, tradicionalni pa kontaktni karate. Mi smo pa tam člani, ne? Sam to ni isto.